Bodimo hvaležni. Bodimo hvaležni za življenje. Veselimo se življenja in se nenehno zahvaljujmo. Medtem, ko čutimo hvaležnost, je nemogoče imeti in občutiti negativna čustva. Hvaležnost namreč izenačuje vse negativno. Hvaležnost lahko občutimo v vsaki situaciji. Obstaja neskončno stvari, za katere smo lahko hvaležni. Včasih mislimo, da je vse samoumevno, vendar ni tako. Lahko izberemo, da bomo hvaležni v vsakem trenutku in se znali v vsakem trenutku zahvaljevati. Hvaležni smo lahko že zaradi milosti tega trenutka. Naj nam zahvaljevanje in hvaležnost postaneta navada in način življenja. Zaradi tega bo naše življenje postalo bolj enostavno in manj stresno. Znati se vedno in vselej zahvaljevati. Vsak trenutek. Udobno se namestimo. Nekajkrat globoko vdihnimo in počasi izdihnimo. Pozorni smo le na naše dihanje. Oči lahko zapremo. Vdih, izdih. Globok vdih in počasen izdih. Tu ponovimo še nekajkrat, vsak v svojem ritmu. Poskušajmo se popolnoma sprostiti in umiriti. Sprostimo celo naše telo. Naj naše telo preplavita toplota in mir. Občutimo globoko hvaležnost, milost, da smo lahko tukaj, da poslušamo svoje srce. Da bomo vedno, vsak trenutek znali najti naš namen. Zakaj smo se odločili za takšno pot? Da bomo vedno in v vsakem trenutku znali najti vero in zaupanje v sami sebe. Vero v vse, kar počnemo. Vero in zaupanje v življenje. Poskušajmo se še bolj sprostiti.
nekaj trenutkov se prepustimo glasbi in tišini. Vdih, izdih. Občutimo, kako naše telo reagira. Pozornost namenimo našemu telesu. Neverjetno, kako nam naše telo brezpogojno služi v vsakem trenutku. Neprestanoma se samo zdravi in obnavlja. Zahvalimo se za oči, s katerimi lahko gledamo čudovito naravo in vse okoli nas. Za ušesa, s katerimi slišimo toliko lepih stvari. Za usta, ki nas hranijo in nam omogočajo izražanje. Za nos, ki nam omogoča dihanje in toliko lepih vonjav. Vdihnimo življenje in bodimo neizmerno hvaležni zanj. Hvala za naše roke, ki se nenehno rokujejo z drugimi rokami, ki dajejo in sprejemajo. Hvala za noge, ki nas vodijo skozi življenje in nam omogočajo toliko čudovitih pustolovščin. To so tako pomembne stvari, ki jih žal največkrat jemljemo za samoumevne. Bodimo hvaležni za življenje, veselimo se življenja in se nenehno zahvaljujmo.
hvala za hrano, vodo, obleko, obutev, za streho nad glavo. Zahvaljujmo se, da se lahko vsak dan prebudimo v novo jutro, ki nam prinaša vedno nove radosti. Z vsem srcem občutimo to hvaležnost. Hvaležnost ima najvišjo vibracijo, hvaležnost in ljubezen. Negujmo hvaležnost. Z vsakodnevnim zahvaljevanjem v naše življenje prihaja še več lepih in nepozabnih stvari. Nenehno se zahvaljujmo. Zahvala in hvaležnost premagata vse. Naj nas hvaležnost prežema na vsakem našem koraku. Začutimo visoko vibracijo, ki potuje po našem telesu. Izrecimo besedo hvaležnost. Nekajkrat jo ponovimo v svojih mislih in jo občutimo v srcu. Hvaležnost. Hvaležna sem. Hvaležen sem. Občutimo, kako se vsaka naša celica na našem telesu pridružuje tem občutkom. Kmalu nam bodo prišli na misel stvari in ljudje, za katere smo lahko hvaležni. Medtem, ko nam posamezni dogodki
ali osebe prihajajo na misel, občutimo za vsako posebej hvaležnost. Morda bomo pomislili na svoje družine, na partnerje, otroke, starše, sestre, brate, sorodnike, prijatelje, znance, na svoje zdravo telo, svojo službo. Recimo si, cenimo svojo družino in smo zanjo hvaležni. Cenimo svoje zdravo telo in smo zanj hvaležni. Cenimo svoje službe in vse ljudi v njej in smo zanje hvaležni. Cenimo svoje prijatelje in smo zanje hvaležni. In kar je najpomembneje, cenimo sami sebe. Hvaležni smo preprosto zato, ker smo. Hvala. Morda nam pridejo na misel posamezni vidiki našega življenja, medsebojni odnosi, materialne dobrine. Vse moramo znati ceniti in biti zanje hvaležni. Hvala za vse v našem življenju. Hvaležni smo za vse ljudi, ki nam prihajajo naproti. Nič se ne zgodi po naključju. Hvaležni smo za vse trenutke, ki jih doživljamo, za vse, kar se nam dogaja. Hvaležni smo zato, ker smo. Hvaležni smo za vse dobre stvari, ki se nam dogajajo v življenju, za vsak trenutek, ki ga doživimo, za vse poskuse, tudi neuspešne, saj se na njih učimo in rastemo. Vsak neuspeh
nas naredi še trdnejše, še močnejše in še bolj plemenite. Hvaležni smo za življenje. Hvala, hvala. Nenehno se zahvaljujmo. Vsako jutro, ko se zbudimo, se zahvalimo, da smo se zbudili. Zahvalimo se za vsak novi dan, ki prihaja, in sprejmimo odločitev, da je pred nami ponovno nov dan, še lepši, kot je bil dan poprej. In zvečer, preden ležemo spat, se ne pozabimo zahvaliti za dan, ki smo ga preživeli, za stvari, ki so se nam zgodile ta dan. S hvaležnostjo v srcu se zazibamo v nov san. Občutimo, kaj pomeni občutiti hvaležnost, saj z njo prihaja vedno več radosti v naše življenje. Vsakodnevno vadimo hvaležnost. Naj ne mine dan, da se ne bi znali vsaj enkrat zahvaliti. Toliko je stvari, za katere se lahko zahvalimo. Le odpreti moramo svoje srce in znati videti ter se zahvaliti. Nekaj trenutkov se prepustimo še hvaležnosti, prepustimo se glasbi, prepustimo se čudovitim občutkom. Hvala.